Kranjska čebela, z drugim imenom tudi kranjska sivka ali kraljica, z latinskim imenom pa Apis mellifera carnica, je slovenska avtohtona vrsta čebel. Iz zgodovinskih virov izvira, da je njena domovina Gorenjska. Najdemo pa je tudi na ozemlju širše Koroške, Štajerske, Madžarskem, Romuniji, Hrvaški, Bosni in Srbiji. Umetno pa je naseljena tudi v Nemčiji. Trenutno je za italijansko čebelo druga najbolj razširjena čebelja pasma na svetu. Kranjska čebela je umirjena pasma, namenjena pridobivanju medu in drugih čebeljih izdelkov. Ima vitko telo, temno rjavo barvo obročko zadka in sive dlačice zadka. Proti drugim vrstam čebel jo loči predvsem majhna poraba zimske krme, usmerjenost v izkoriščene paše v gozdu in miroljubnost do čebelarja ter dobra odpornost do bolezni. Poleg pridelave medu je zelo pomembna kot opraševalka v sadovnjakih in na polju.